Pač, kot se za praznovanje spodobi, je fino, da smo tudi malo igrivi. In lepo je predstavljati naše delo na igriv način, tako ali drugače, in pač padla ideja, da bi naredili pregovorni spomin. Gre za družabno igro, v kateri je 28 pregovorov, ki smo jih zbrali iz zbirke slovenskih pregovorov, ki jo imamo na Inštitutu za slovensko narodopisje. V pomoč so nam bili sodelavci tudi iz založbe in seveda tudi Agata, in v resnici je igro delala cela ekipa, ker ni tako enostavno izbrati pregovore iz tako velike zbirke. In nastale so klasične spominske kartice, lahko pokažem, ki so obrnjene, ampak zadaj imajo različne hrbte, za kar je zaslužna gospa Nataša Vuga, oblikovalka spomina. In te različni hrbti imajo seveda svojo funkcijo. Temen je prvi del pregovora, svetu je drug del pregovora. Igra se jo tako, kot vsi poznamo spomin, s to razliko, da pač, če želimo uganiti pravo kombinacijo, moramo upoštevati barvo hrbtov. Seveda smo pa lahko še bolj igrivi in začnemo s temi karticami sestavljati nove pregovore. In iz teh, ki so v igri, sem danes dopoldan sestavila prvi korak, seže v deveto vas, ali deljeno veselje je tudi pot, vsake oči imajo največje bogatstvo, ali kdor išče, pride v Rim. Vsekakor je igra lahko zelo klasično zasnovana, lahko je pa zelo igriva. Ponavadi se na tiskovnih konferencah pove tudi, če je namenjena komu drugemu, ne samo strokovni znanost, in seveda, to je namenjeno vsem. Otrokom, odraslim, učečim se jezika, tako maternega, kot tudi slovenščine, kot tujega jezika. Če boste predlagali, da se gremo eno? Jaz sem za, a imamo čas. Hkrati pa v bistvu je nastajala tudi, kako bi rekla, nastajal je svežen dopisnic ali razglednic ob obletnici ZRC-ja. In na teh dopisnicah je na vsaki v svežnju je en pregovor in potem v tujih jezikih njegove ustreznice. Kot na primer, človek ne živi samo od kruha, in potem imamo tudi človek ne živi samo od kruha, to vsi poznamo, ali pa a man does not live by bread alone in tako naprej. Glavno vodilo nekako pri izbiranju tematik teh pregovorov pa je bilo, da so pregovori povezani z našim raziskovanjem in strokovnim življenjem, kar pomeni, da smo poskusili povezati z zdravjem, z jezikom, z geografijo, z zgodovino, konec koncev tudi s filozofijo, saj veste, brada še ne naredi filozofa. Hvala.